Slika generala Maistra bi bila pomankljiva in nepravilna, če bi videli v njem samo moža dejanja, ne pa obenem tudi moža besede in duha. Če bi ob njem kot vojaku in organizatorju pozabili na ljubitelja duhovnih vrednot in iskatelja lepote, na zbiratelja knjig in pesnika. Za Maistra kot zbiratelja knjig je značilno, da ni bil bibliofil tiste vrste, ki mu je knjiga samo mrtev predmet zbiranja. Bil je bibliofil v najboljšem pomenu besede, zvezan slovensko knjigo, katero edino je zbiral, z globoko in živo ljubeznijo tudi notranje. Kajti bila mu je izraz naših kulturnih stremljenj in videl je v njej eno najvažnejših in najzgovornejših prič tega, kar smo kot narod ustvarili. Z tega vidika je izpopolnjeval svojo zbirko in jo izpopolnil v teku desetletij v eno največjih in najlepših zasebnih knjižnic na Slovenskem. Literarno se je začel udejstvovati Maister že zgodaj. Kljub razmeroma dolgemu razdobju, ki leži med njegovimi prvimi in zadnjimi pesmimi, je obseg njegovega pesniškega dela skromen. Nikoli ni pisal mnogo in zdržama. Njegovo literarno delo je nastajalo sporadično, morda bolj iz ljubezni literarnega uživalca, ko je iznotranje nujnosti. Vendar pa se temu delu tudi nikoli ni popolnoma izneveril, kakor se ni izneveril ljubezni do knjige. Oboje je imelo skupen vir v njegovi ljubiteljski, s tenkočutnostjo esteta sprejemljivi in sprejemajoči naturi. Ter je v svojem jedru bilo isto, iskanje in kult lepote. Odtod močno poudarjeni esteticizem, ki se kaže v njegovi pesmi. Bodi si, da je eklektična, kakor v poezijah 1904, bodi si, da skuša kar najbolj izpiliti vers in izraz, kakor v Kitici mojih 1929. Naš cesar kralj mi glas je dal. Ti moraš zame na vojsko, oj na vojsko, prežalostno, v rdečo Macedonijo. Preljubi cesar, ljubi kralj, kako le grem naj na vojsko. Prelepo imam ljubico, ki za menoj plakala bo. Presvetli cesar, svetli kralj, kaj pravim ti, naj bo tako. Jaz pojdem zate na vojsko, a ti to lažit, ljubico. Jaz pa sem včeraj v Gracu bil. Tam gori v nemškem Gracu. Oblaki šli so čez nebo. Tako težko. Tako temno, da takih videlo oko še ni in nikdar več ne bo, tam gori v nemškem Gracu. Ko ura je odbila pet, tam gori v nemškem Gracu, od juga zaplamtelo je. Da, vse nebo se vnelo je in vrelo je vse mesto v kup, tam gori v nemškem Gracu. A mene žalost je obšla. Tam gori v nemškem Gracu.
že spet od Soče gor žari. Že spet gre naša uboga kri. O, nehaj, nehaj naša kri, da zadnji nam ne izkrvavi. Zakaj sem le po žalost šel? Po žalost v nemški Gradec. Jemal jih je dan in jemala jih noč, a vriskali vsi so veseli in znagli po prsih zelenjem v rokah. Bog ve, kam od nas so odpeli. In nihče ni vprašal, skod fantje gredo, kdo v strahu za njimi zdaj plače. In nihče ni vprašal, če vrnejo kdaj pod ljube se strehe domače. In nihče ni vprašal, kdo križ zasadi tam zunaj predalno gomilo, če fantom tem našim veselo srce bi v grenki samoti odbilo. Jemal jih je dan in jemala jih noč. Pojoče, vse v pisanem cvetju. Nazaj pa jih ni, od nikoder jih ni, ne tihih, ne v fantovskem petju. Mesec sveti sem od krna, v hrib in po poljani tiplje luč srebrna. Solze vidim, štejem vdove. Kam pa skrili ste grobove, ki usadili svojim križ? Kaj jih iščeš po poljani? Kaj za njimi v hrib tiščiš? Naši v nas so pokopani. Mi smo njih na grobni križ. Od Labuda do Baškega jezera je naša straža stala. Je včasi iz src in včasi iz pušk zapelo. In tam pri Vobrah, tam ob Krškem bregu, je v naših vrstah rdeče zacvetelo. Zdaj v klasju, zdaj v božičnem snegu, za našo gospo sveto. A v letu 20. so nam gospo iztrgali z lažjo, in naših okencih so nageljci zajokali. Iz novih cvetov pa jim darja vera, da še bo gospa sveta zvala. Cveto narcise, nageli in bele lilije, pa tulipani. Pognal je tudi rožmarin. Oj, prav tako kot lani. V grmovju poje črni kos. Topi se slavec v mili pesmi znani. Škrjanček žvrgoli v nebo. Oj, prav tako kot lani. In v vrstah fantje mi gredo s piščalkami po zeleni poljani. Dekleta pa jih ljubijo. Oj, prav tako kot lani. Jaz pa sem sam na zemljici. Veselje dnevi drugim so razdani. Pomlad je spet, a zame ne. Oj, prav tako kot lani. Tam v zelenem bregu raste bela breza, čez rdeče resje vejce izteza. Plaka v resju dekle, gleda čez tri dole, gleda čez tri dole, govori takole. Kje si, fantič, ki sem te ljubila, kakor kraljeviča Marka, gorska vila? Stokrat sonce zlato v noči utonilo,
stokrat ostalo jutro, kar te več ni bilo. Ali smrt te, fantič, pokosila bela, ali ti srce je deva tuja vzela. Da te smrt pobrala, jaz bi žalovala, srčno žalovala, žalostna zaspala. Da te vzela tujka, britko bi plakala, britko bi plakala, sto noči ne spala. Kam, oblaki, čez poljane zime site, čez gorice sonca žejne? Večni dedi, kam drevite, da vam bele vlaške plašče veter kar čez uha viha? Pa še godca ste najeli, da pred vami v dudo piha, in lasje nazaj ščesani in pod pazduh okolači? Poznamo se, starihe, vi bahači ste, snobači. Bog daj srečo, le hitite, le na jug po našo mlado. Vsi že čakamo jo komaj, vse že v svate k njej bi rado. A bogato izberite, v doto mora sonce imeti, da za praznik in godove bo kaj v dimu in kaj v kleti. Petpedaku, petpedici, v zlati lenarški pšenici mastni dnevi so požeti. Nivice so preorane, z novim upom posejane. Plodne brazde pa z meglico grejejo prošniki sveti, da iz žita, ki bo vzklilo, spet namlelo se obilo, bi za hlebce in potico. Za slovo je sonce reklo: dedci, le še posedite, suho grlo omočite, pipo izkadite, potlej pa naravnost spat, jutri bom že zgodaj peklo. Gospodinjam je dejalo: rožni venec kar začnite, hlev in hišo pokropite, kamrico zaprite, potlej pa naravnost spat, jutri bom že zgodaj žgalo. In je šlo za griče. Nočni hripavi čuvaj že skozi vas enajsto kliče in podifantiče. Spet dekleta mi budiš, zjutraj bo pa vstati križ. Alo, boš? Domov in spat, precej pridem spet nazaj. Pa ga ni. V mesečini iz gorice beli se zaspano lice zidanice. Viničar že davno spi. Le veseli striček čriček še fantuje, piska, vriska in pritiska. Letos sonce žge za tri, kar za tri, za trikrat tri. Spet bo enkrat dober cviček. Oj, slovenske ve gorice, sonca božjega bogate, veste, kakor bajke zlate, kakor pesmi v himno zlite. Vaše šumice košate in bahate mlade trate v zelen žamec opovite. In na gričih in za griči hrami beli, kakor beli golobiči, ki so v polna polja seli. Po vrhovih pa stražnice, cerkve bele in kapele, davnih časov priče zveste. In srebrne vitke ceste, gladke poti in stezice, od svetnika do svetnice, od svetnice do trojice. In zvonovom v polja zlata, grla čista in vesela, vriskajo v molitvi vroči, ko od Mure zor napoči, ko se cepi dan v dva dela, ko potrka mrak na vrata, vedno stari, vedno novi, vedno draži nam glasovi. A v nedeljo k peti maši vsi mejaši sveti naši, kakor orgle zabučijo, Lenart moli mirno vase skromno melodijo.
Barbara živahno kliče svoje griče, Rupert tre globoke base in trojica, brez prestanka, vmes trijanka. Zavrha in strme gore, pa klopoci resni, skos od zore pa do zore, skladajo vesele pesmi, polne sončne poezije. Oj, ti naša zemlja sveta. Oj, gorice zlate. Majstrovo pesniško delo ni bogato, je pa zanj tako značilno, da bi brez tega dela njegovi fizionomiji manjkala ena najbistvenejših potez. Manjkal kot izraz oduševljenosti in globine. Manjkala tista zaokroženost in skladnost, ki njegovemu liku daje značaj vsestranske in harmonične osebnosti. Kakor močne široke osebnosti renesanse, je generalmajster družil v sebi moža dejanja in moža besede. Bil vojskovodja in diplomat. Bil bibliofil in poet. Prav tako je bil njegov dom, kjer je sprejemal politike, obenem shajališče literatov. V tej ubranosti širine in globine je čar njegove pojave. In z najboljšim, kar je ustvaril majster pesnik, predvsem svojimi slavospevi naši zemlji, bo prav tako živel nesmrtno, kakor bo nesmrtno živel z zgodovinskim delom, ki ga je izvršil majster vojak.